V tej nalogi moramo 72 in 116 razcepiti na prafaktorje, oziroma v marsikaterem učbeniku oziroma nalogi boste videli tudi, da moramo zapisati v praštevilski prafaktorizaciji. To pomeni eno in isto. No in dajmo se lotiti najprej 72. Kot smo rekli, napišemo takole eno črto in začnemo vedno deliti z 2, če se to da. No in v tem primeru se da. 72 deljeno z 2, pogledajmo, koliko je to, 70 je 35, se pravi 36. Potem 36 lahko delimo z 2, pa dobimo 18. 18 lahko delimo z 2, pa dobimo 9. No, 9, ko pa zdaj ne moramo več deliti z 2, ker ne bi dobili naravnega števila, zato gremo na naslednje praštevilo in to je 3. No, 9 deljeno z 3 pa je 3. 3 deljeno z 3 je 1. In prišli smo do konca. Torej lahko 72 zapišemo kot 2 na 3 krat 3 na kvadrat. Še enkrat, se pravi razcep na prafaktorje, oziroma osnovni izrek aritmetike, ki smo ga spoznali v prejšnjem videu, pravi, da lahko vsako naravno število zapišemo v taki obliki, da imamo potence, kjer so osnove potenc praštevila. Dajmo si pogledati zdaj 116. 116 lahko delimo z 2 in dobimo 58. Potem 58 lahko tudi delimo z 2, se pravi 25 pa 4 je 29. No, 29 pa zdaj ne moramo deliti niti z 2, niti z 3, niti z 5, tudi 7 ne bo šlo, zato ker 29 je praštevilo. Ima natanko 2 delitelja, se pravi 29 lahko delimo z 1 oziroma samim seboj, ali pa bolje rečeno samo z 1 in samim seboj. Se pravi, imamo pa takole 29, je 1. Se pravi, smo prišli do konca, kar pomeni, da lahko 116 v tem našem razcepu na prafaktorje zapišemo kot 2 na kvadrat krat 29.